O stanju duha slovenske družbe in kaj lahko od nje pričakujemo v prihodnosti, nam bo govoril slovenski mojster sociološke refleksije in ekspert za vprašanja nacionalizma, profesor dr. Rudi Rizman. Svoja znanja predaja mladim generacijam kot redni profesor sociologije na Filozofski fakulteti v Ljubljani, na Univerzi v Bologni in Sarajevu. Danes pa popotal razmišljanja, kaj torej lahko pričakujemo od prihodnosti. Profesor dr. Rudi Rizman, sociolog in politolog. Evolucija slovenske družbe. Spoštovane in spoštovani, dober večer. Torej, moj namen, kot lahko vidite danes na tem naslovu, je, da spregovorim nekaj o tistih socioloških parametrih, ki utegnejo bistveno vplivati na to, kakšna bo naša prihodnost na dolgi in na kratki rok. Upam, da bom poskušal upravičiti pravzaprav to pozornost, radovednost, ki jo sociologija kot družboslovna veda na nek način usmerja na temo današnjih predstavitev. Torej, najprej se je potrebno vendarle zastaviti vprašanje, ali je mogoče sploh napovedati prihodnost. Mislim, da je potrebno o prihodnosti govoriti resno in jo tudi seveda na nek način odpirati kot našo vsakodnevno pravzaprav spraševanje. Vsak moj študent, ki se vpiše na to ali ono fakulteto, se je odločil in plival na velik del njegove osebne in tudi seveda posredno družbene prihodnosti. Tu sem seveda takoj na začetku nekako povezal poklic, vlogo vedeževalk in vlogo take ugledne inštitucije, britanske inštitucije za znanost in umetnost, kot je to The Royal Society. Kaj je skupnega med njima, kaj jo druži? Vsekakor to, ne da bi podcenjevali vedeževalstvo ali pa The Royal Society, predvsem nagovarjanje, iskanje in radovednost v zvezi s prihodnostjo. Tudi stranke, ki prihajajo in plačujejo za usluge vedeževalk in vedeževalcev, seveda so resno zainteresirane za to, da bi več zvedele o prihodnosti. Mimo grede, kraljevska družba, o kateri govorimo, je pred dvema letama ob 350. obletnici svojega obstoja objavila študijo o tem, kaj se naslednjim generacijam obeta in to naslednjih 50 let. Se pravi, da so še nekoliko bolj ambiciozno zastavili pogled v prihodnost, kot si ga je zastavilo današnje združenje Manager. No in v tej napovedi seveda je tudi neka refleksija o tem, katere napovedi so bile uresničene in katere niso bile. Od, seveda ne mora biti v širino, ampak med uresničenimi omenimo recimo avtomobil, med neuresničenimi pa morda napoved mojega poklicnega kolega, prav tako sociologa oziroma politologa Francisa Fukuyame, ki je leta 1989 napovedal konec zgodovine. Ta napoved se na srečo ali na žalost, kakorkoli jo jemljete, ni uresničila. No, jaz bi seveda zdaj rad rekel še nekaj. Torej, svet, kakršnega so ustvarjale generacije pred nami, nam je omogočil to, da smo danes sploh živi. Recimo, omenjena knjiga, ki jo je izdala Kraljevska akademija, govori o tem, da je leta 1850, pa to še ni tako daleč, to je bilo pred dobrimi 160 leti, polovica ljudi, ki so dočakali 45 let, bila praktično že mrtva. Se pravi, samo ena polovica prebivalstva, ki je dočakala 45 let, torej je doživela ta privilegij. In seveda, če se to ne bi zgodilo, nekaj podobnega je bilo tudi v Evropi, bi marsikatera generacija umanjkala in tudi jaz in vi verjetno se ne bi znašli v tej dvorani.
Drug vidik, ki se mi zdi zelo pomemben, je, se nanaša seveda na to, kaj je tista predpostavka, tista osnovna, bi rekel, praktična naravnanost človeka, ki je usmerjen v prihodnost. To je seveda zaupanje, verjetje v to, da vključuje torej ta pogled v prihodnost, nek visok, intenzivn transformacijski potencial. Omenil sem že to, seveda, da danes generacije živijo dlje, zahvaljujoč seveda iznajdbi zdravil, recimo cepljenju, higieni, antibiotikom in tako dalje. Danes seveda razmišljamo o nekih drugih pravzaprav priložnostih. Ena izmed njih seveda je bila prej že omenjena v zvezi z nanotehnologijo, ki bodo prav tako podaljšale življenje. No, seveda je pa to tista utopična stran tega pogleda na prihodnost. Obstajajo tudi distopične vizije družbe. In bojim se seveda, da je vpliv teh distopičnih vizij in bi rekel nekih vedenskih vzorcev tak, da se lahko deloma tudi uresničuje v tem smislu neke negativne distopične prihodnosti, ker premislim na to, predvsem seveda, da danes živimo na račun prihodnih generacij, pri čemer nas vse skupaj skrbi, bi rekel, ta finančni vidik tega življenja na račun prihodnih generacij, okoljski tudi vidik, dejstvo, da načenjamo in destruiramo naravo in jo na ta način jemljamo prihodnim generacijam in še katerega bi lahko omenili. Drug transformacijski potencial seveda nanaša na naše usposobljenosti, da v svetu, ki je spremenjen, globalen, kompleksen, kontingenčen, fluiden, da se v takem svetu opremo na neko novo paradigmo razumevanja tega sveta. Ne moramo seveda današnjega sveta razumeti in z njim upravljati in ga reševati in usmerjati proti prijazni prihodnosti, če bomo to delali seveda s pomočjo paradigme starega sveta. Po Newtonu je potrebno v fiziki seveda se opreti na Einsteina. Po, ne vem, klasikih na mojem področju seveda se treba opreti na tiste, ki v 21. letu poskušajo razviti novo paradigmo za razliko od stare, ki se imenuje paradigma metodološkega nacionalizma, tokrat paradigmo metodološkega globalizma. In tu seveda pride na misel metafora šaha. Treba je seveda tudi razmišljati tako, da ne reagiramo samo in izključno v tej kratkoročni časovni dimenziji, just in time, ampak seveda, da vidimo nekaj potez naprej. V šahu vemo, da zmagujejo torej tisti, ki vidijo nekaj več potez naprej od svojega tekmovalca. In to, mislim, seveda je neko pravilo, ki velja in bi moralo veljati tudi za svet gospodarstva, ekonomije, politike, znanosti, kulture in še kje. Zdaj, morda je priložnost, da ravno v zvezi s tem, o čemer sem govoril, opozorim, identificiram tiste poglavitne ovire in pravzaprav so tako rekoč sovražnike prihodnosti. Kdo in kaj nas blokira na tem pohodu v neko prijazno prihodnost? Prvo, kot smo že rekli, je tiranija sedanjosti. Obsesija, da nas ne zanima, kaj bo jutri, ampak da nas zanima predvsem današnji dan. Meteorolog, ki bi napovedoval vreme in bi se zadovoljil zgolj vsak dan s trditvijo, da vreme bo, seveda ne bi bil prepričljiv in bi zelo hitro zgubil svojo službo na določenem mediju. Spravi, v tem smislu seveda je treba obvladati nekaj, čemer bi rekel, veščino, umetnost razpolaganja s časom. Torej, da istočasno vidiš naprej, istočasno si pozorn do tistega, kar se dogaja v danem trenutku. Poleg tega, seveda, kot pa vemo od
odličnih ekonomistov, od odličnih sociologov, kot so bili naprimer med ekonomisti Keynes in tako dalje, pa med sociologi recimo Marx, Pareto, Max Weber in drugi, pa je potrebno vendarle seveda tudi zajeti sapo in na nek način upreti svoj pogled v prihodnost. No, druga taka ovira te poti v prijazno prihodnost je prav gotovo strah in na drugi strani negotovost. Strah pred novim. Ta, bi rekel, zavajajoč pomislek, da pa je vendarle bolje, da ostanemo tam, kjer smo, da je vse drugo, kar se odpira in kar se pojavlja, lahko neko tveganje. In to samo zadovoljstvo seveda je tudi neka taka ovira. Poleg seveda tistega, kar omenjam tudi na koncu, moč zaprtih sistemov. Premalokrat pomislimo na to, kako je naša miselna paradigma ujeta v neko inercijo, v neko tradicionalno mišljenje, v služenje in sužnost nečemu, kar je v preteklosti res lahko dobro delovalo, vendar seveda v novih pogojih nima enakih možnosti in perspektiv. No, potem bi se še vprašali, seveda, kaj zmore Slovenija. Danes je že bilo omenjeno, da male države imajo neko prednost, se pravi, glede na to so majhne in so uspešnejše, na seznamu najbolj uspešnih in bogatih družb OECD-ja, Svetovne banke, Mednarodnega monetarnega fonda je na prvih 10 mestih 9 držav. Torej, tu se moramo nekako obračunati s tem našim kompleksom majhnosti, kot da je majhnost sama po sebi ovira na poti v prihodnost. In seveda, to je potem povezano tudi z to operativno uspešnostjo, z transparentnostjo, z socialno kohezijo v manjšem prostoru, ki razpolaga torej, sredstvi makropolitike na mikroskali, ki je transparentna in tudi seveda dosti bolj obvladljiva in lahko učinkovita. Kot vemo, danes socialne razlike igrajo veliko vlogo v nekaterih družbah. Slovenija tu ima vendarle še neko prednost, da te razlike niso tako velike, kot se v primeru nekaterih drugih držav. V zadnjem času je predsednik ene od teh velikih držav, konkretno Obama, opozoril na ključni problem njihove družbe, na neenakost. Thomas Piketty pa je napisal odlično študijo o kapitalu v 21. stoletju, ki tudi seveda v bistvu poskuša zavarovati kapitalizem pred njim samim. In to je verjetno knjiga, ki bo skupaj z avtorjem relativno kmalo doživela tudi Nobelovo nagrado. Naj še proti koncu seveda opozorim še na nek drug, bi rekel, problem in genom neke vrste zgodovinske dediščine, ki je povezan z dejstvom seveda, da imamo premalo individualnega in kolektivnega samozaupanja v Sloveniji, da nas to pomankanje državnosti, državne tradicije na nek način še tepe. Torej, tu je seveda neka druga priložnost, čas globalizacije, ki te seveda po eni strani potiska naprej, postavlja pred neke izzive in sam ne dvomim, da Slovenija in Slovenci ne bi zmogli se soočiti s temi izzivi, če bodo le seveda premogli neko zaupanje, nek kolektivn inteligibilni napor in tisto, kar so mnogi misleci poimenovali s potrebo po dveh teh razsežnostih spoprijemanja z okoljem. Prvo je seveda rekel pesimizem intelekta, kritičnost, kritična diagnoza, tiste, kar je, in na drugi strani seveda optimizem volje, torej optimizem in pozitivno naravnana akcija, nekako v tistem smislu, kot je o tem prej govoril predsednik našega združenja, gospod Zalaznik. No, kdo so zdaj tisti, ki pravzaprav spreminjajo, ki peljejo na bolje? Jaz sem jih tu poimenoval kot freestylerse, in pri freestylersih mislim na ljudi, ki zmorejo neko široko imaginacijo, imajo časovno širok horizont in tudi seveda so zmožni pravzaprav reagirati in ponuditi
nekaj novega, nekaj inovativnega. Druga vrsta teh družbenih živali, uspešnih podjetnikov, seveda so sprinterji, za katere je značilno, da reagirajo relativno hitro, da obvladajo, bi rekel, to džunglo informacij, tehnološko, torej informativno podlago današnje civilizacije in ki se lahko relativno hitro odzove na vse tisto, kar jim prinese čas. In seveda kot tretje bi omenil maratonce. Ljudi, ki odlično krmarijo potem, rekel, vesolje informacij, ki so sposobni sestavljati nove zgodbe iz tega, rekel, kompleksnega sveta informacij in ki tudi seveda na nek način prevedejo tisto, do česar so se dokopali v neko realno in praktično vodenje, leadership, bodisi na ekonomskem, znanstvenem, kulturnem ali pa tudi političnem področju. In na koncu seveda, da ne bom govoril kar tako, brez nekih primerov, taki ljudje, ki imajo te lastnosti, ki sem jih omenil, obstajajo seveda v Sloveniji, obstajajo tudi v svetu, tu navajam primer seveda Winstona Churchilla, nekoga, ki je dobil literarno nagrado iz Nobelove fundacije, ki je bil eden od zmagovitih državnikov v času druge svetovne vojne, lahko bi pa seveda še navedli v svetu politike Mahatma Gandija, pa Havela, pa Mandelo, v svetu znanosti, pa recimo take ljudi, kot so danes že omenjen Steve Jobs, potem seveda še recimo Bill Gates in vsi tisti, ki na nek način seveda skrbijo za to, da bi ta prihodnost, ki jo danes že na nek način živimo in omogočamo, odpiramo, dejansko doživela svojo kolikor toliko znosno in prijazno uresničenje. Najlepša hvala za vašo pozornost.